Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v družbi slovenskega nogometa. Nadaljujemo številnimi tekmami v drugem krogu slovenskega pokala pivovarne Union in sicer smo v Krškem, kjer je pred nami na sporedu obračun med tretje in pa prvoligašema. Krško danes v tem drugem krogu gosti zasedbo Celja, torej aktualno vodilno ekipo prve slovenske nogometne lige, torej Celjani, tisti, ki danes gostujejo v Krškem in bodo poizkušali pravičiti vlogo favorita in se jasno prebiti v naslednji krog slovenskega pokala. Krško sicer trenutno na tretjem mestu na lestvici v tretji slovenski nogometni ligi za Vidmom in pa za Ptujem. Oziroma Dravo Ptuj v tem trenutku samo zaostaja Krško za Vidmom za 4 točke. Vidim ima tudi eno odigrano tekmo manj, Drava pa je prva z 28 točkami, torej že kar 8 točk zaostanka za Krško, ki seveda danes želi prikazati, kolikor se bo pač le dalo dobro predstavo proti lani slovenskim podprvakom ekipi Celja, ki se je zelo dobro borilo tudi v Evropi v letošnji sezoni. Potem je sicer prišla tudi menjava v vlogi glavnega trenerja. Albert Riera je zapustil Celje, se preselil v drugo francosko nogometno ligo. No, je pa prišel stari znanec nekako slovenskih zelenic, Damir Krznar, ki je potem, ko je zapustil Maribor, prevzel krmilo in barko Celja in jo zaenkrat tukaj uspešno tudi krmari. Celjani namreč zaenkrat vodilna ekipa prve slovenske nogometne lige s kar 6 točkami prednosti pred Celjani. Damir Krznar je na svojem debiju najprej ugnal zasedbo Rogaške 4-0. Potem pa v zadnjem krogu še ugnal Celje doma, oziroma Domžale. Doma 3-1, tole priložnost in Celjani že v drugi minuti tega le današnjega obračuna vodijo. Zena proti nič, po lepi podaji z leve strani pa strelec zadetka Gregor Bajde. Torej že v drugi minuti so Celjani prišli do svojega prvega zadetka na današnjem obračunu. Če sem dobro videl, je bil v vlogi asistenta Klemen Nemanič. In Celjani torej že v drugi minuti tega le današnjega obračuna do vodstva. Zena proti nič, Gregor Bajde pa torej strelec zadetka za vodstvo Celjanov. Ja, nekako uvod, ki si ga pri Krškem zagotovo niso želeli, ravno obratno velja seveda za ekipo Celja. Celjani so seveda lahko s takšnim začetkom samo zadovoljni, kar pomeni, da bo sedaj Krško seveda moralo, če želi pokazati tole danes kaj več, vendarle zaigrati nekoliko bolj napadalno. Jasno je, da je Celje v vlogi favorita morda celo najbolj gledano vse pare v tem drugem krogu slovenskega pokala. Ampak potrebno je povedati, ne, seveda tudi Krško je v zadnjem obdobju v dobri formi. Zadnji tekmi so proti Dravogradu na svojem domačem stadionu zabili 9 zadetkov. Tole pa je ekspresno izenačenje. 4. minuta in Krško je prišlo do izenačenja. Spodrsnilo je vratarju Celja Metodu Jurharju in zadetek za Krško. Kakšen začetek tega le današnjega obračuna. Super odgovor domače zasedbe. Očitno Celjani z glavami vse v tej situaciji niso bili povsem pri stvari. Zadetek za Krško pa je dosegal igralec številko 9 Žiga Ribič. V 4. minuti imamo rezultat 1-1. Takšna napaka je tole sedaj bila strani Celjanov. Zagotovo nekaj česar strani trenutno vodilne ekipe slovenske prve nogometne lige nismo navajeni. 1-1, torej na stadionu Matije Gubca v Krškem. Takšen začetek tega le današnjega obračuna, res neverjetno. Če boste ekipi nadaljevali v takšnem slogu, mislim, da bomo danes na koncu tega le obračuna prezadovoljni. Rezultat pa torej 1
proti ena. Kar poglejmo si obe začetnje na isterici po res neverjetno dobrem začetku tekme. Pri Krškem Slaviša Dvorančič danes razpolaga z naslednjo na isterico v vratih Vid Goričar, potem pa 5 Nik Stanič, 3 Klaudio Lokar, 14 Jakob Zbašnik, 11 Tadej Petančič, 23 Tomaš Zakrajšek, 20 Luka Lazanski, 8 Žiga Jurečič, 9 Žiga Ribič, 17 Abdul Hak Ellington in pa 7 Benjamin Dalipi. Torej najsterica Krškega, ki je v primerjavi zadnjo prvenstveno tekmo proti Dravogradu, ki je bila odigrana 28. oktobra, torej v soboto, ko je Krško doma tule slavilo sicer ne na tem stadionu, ampak na sosednjem igrišču z umetno travo, vse je bilo nekako podrejeno teli tekmi. Krško doma prišlo do zmage proti Dravogradu, ki je sicer na zadnjem mestu skr 9-1. 5 golov je Krško zabilo že v prvem polčasu, 4 pa potem še v drugem. Za Celjano iz prostega strela izvajalec le tega bo Denis Popovič. Popovič iz prostega strela predložek pred vrata. Krčani so se uspeli obraniti, kar nam daje priložnost, da pogledamo še na isterico Celja. V vratih Metod Jurhar, torej spodrsnilo mu je pri prejetem zadetku zagotovo nekaj, česar si Metod Jurhar ni želel, kajti poizkušal je, oziroma vsaj želel si je izkoristiti danes minute, ki jih je dobil v strani Damirja Krznarja, pa vsaj začetek tele tekme z njegove strani ni bil ravno najboljši, tako da vprašanje, če je to Jurhar pridobil zaupanje strani svojega trenerja, potem pa David Zec, eden izmed dveh, ki je uspel držati mesto v začetni enajsterici v primerjavi zadnjo tekmo z Domžalami, potem pa še 21 Nejc Eichmajer, 81 Klemen Nemanič, 73 Egor Prucev, ki je prav tako ob Davidu Zecu držal mesto v začetni enajsterici, 4 ima Aleksandru Marko Dulca, 77 Lovro Bizjak, 10 Nino Koltar, 11 Denis Popovič, 42 Vid Koderman in pa 9 strelec zadetka Gregor Bajde. Denis Popovič med tem v koncu 7. minute izvajalec tega leprostega strela, predložek Popoviča. Občani so se uspeli obraniti, Vid Goričar je žogo izbil izpred svojih vrat samo kot za Celje. Izvajalec tega lekota Denis Popovič. Predložek pred vrata, ostra podaja. Še napad za Celje, strel proti vratom z roba kazenskega prostora z glavo. Na koncu tudi tokrat Vid Goričar zanesljivo lovi. Hitro prejet zadetek je vselej, seveda hitro dosežen zadetek, najboljši možen odgovor. Celje akcije po levi strani kot za goste. Gledamo,
ko bo tokrat Denis Popović unovič tisti, ki podaja pred vrata. Krško se je tudi tokrat uspelo obraniti. Na koncu pa bo tole prekršek v napadu. Glavni sodnik danes Anže Šepec. Iš Marija Prijelšah, njegova pomočnika pa Filip Jarc in pa Aljaš Zavasnik. Krško prišlo do izenačenja na temle današnjem obračunu. Bi Celjani takoj po doseženem zadetku preklopili svojo miselnost. To so bili takoj seveda kaznovani. Igrišče jasno vemo, glede na vremenske razmere, so vsa igrišča v tem trenutku v stanju, kakršnem pač so. Biti igralci jasno pripravljeni na prav vse. Je priložno sedaj celo za Krško. Navijačev Krškega, jasno, za njih je tole tekma sezone, absolutno, vsaj do tega trenutka, jasno. Skus napada Celjanov, zaenkrat zaustavljen. Celjani sicer imajo več žogov v svoji posesti, ampak situacija je takšna, da Krško zaenkrat uspešno brani. Prazen prostor, to je bilo premočno za Eichmajerja v primerjavi zadnjo tekmo. Danes na klopi Osmerica, Matko Bradovič, Tamar Svetlin, Žan Karničnik, Ed Milson, Julien Lami, Mark Zabukovnik, Nino Milič in pa Damjan Vukliševič. Že sem dejal, sta dva držala mesto v začetni enajsterici. Sicer Egor Prucev, torej v obrambi David Zec, edini, ki danes ni v kadru, primerjali zadnjo tekmo z Domžalami, pri Celju pa je Luka Bobičanec. Poleg Bobičanca danes recimo izven kadra še Matjaž Rozman, vratar Celja, pa potem Mario Kvesič, Aljoša Matko in pa Matic Vrbanec. Krško tukrat. Stegne po izkusom večjega dela, Metod Jurhar ni imel. Glede na prihod Damirja Krznarja se zdi, da je Matko Bradovič v tem trenutku morda celo prva izbira Krznarja, ki je danes na tretji tekmi, kar je sedel na klopu Grofov, začenja s tretjim različnim vratarjem.
Seveda ne smemo pozabiti omeniti prvo tekmo, ko je prišel Damir Krznar v gosteh proti Rogaški, začel Matjaž Rozman, se poškodoval v četrti minuti, pa Danška mora zapustiti igrišče, Metod Jurhar je branil v drugem polčasu, tekmo proti Domžalam je začel Matko Bradovič, danes pa jo začenja Metod Jurhar, priložno za Celjane, Popovič, Bajde, Neče v kazenskem prostoru, gledano z vidika jasno domače zasedbe, številni nogometaši v zeleno-belih dresih so v kazenskem prostoru. Krško se je obranilo. Ne sicer za dolgo, pa vseeno na napad Celjanov, Popovič. Popovič je iskal Pruceva. Oziroma Bizjak je bil, to se opravičujem. Krško bo danes jasno nekaj izkušalo igrati na proti napade in izkoristiti to luknjo v obrambi Celja, dokler bo seveda rezultat takšen, kakor še nje. Strel Celju. Takrat prosti strel z desne strani, spet bo izvajalec jasno Denis Popovič. Tekmo začenja tudi Nino Kovtar. Nino Kovtar, ki proti Domžalam ni igral za voljo tega, ker je bil izključen proti Rogaški. Proti Dinamo Gomitaš Celje v tej sezoni z rdečim kartonom. Po njegovi izključitvi so Celjani od 24. minute dalje, ko je Nino Kovtar prejel drugi rumeni karton. Vsegli potem v nadaljevanju še tri zadetke, vodili Zena nič, vsegli tri zadetke in prišli do gladke zmage proti Rogaški, ki ni unovčila oziroma izkoristila dejstva, da so imeli Celjani igralca manj na igrišču. Vemo, Krško je klub, ki je še nedolgo nazaj igral celo v prvi slovenski nogometni ligi. V zadnjem obdobju se sooča s kar hudimi težavami v vseh možnih področjih. Sicer je sama infrastruktura v Krškem zelo, zelo dobra. Torej, pogoji za igranje nogometa so res odlični. Tudi v drugem igra, tudi ženska članska reprezentanca, pa tudi kakšne najše selekcije Slovenije. Tako da ja, iz tega vidika je Krško, kot vršče zelo dobro veste, prava popestritev za prvo slovensko nogometno ligo, priložno za Celjane, Nino Kovtar z levico na koncu, malenkost mimo leve vratnice, lepa akcija Celja, tule domači niso predvideli tega, da bodo zaključka prišel Nino Kovtar. Pa je na posled vendarle streljal malenkost mimo vrat. Bila celo najlepša priložnost na tem obračunu, če odmislimo jasno seveda oba zadetka. Ja, mislim, da Celjane čaka še kar precej dela v nadaljevanju tega današnjega obračuna. Kajti po sicer tisti dozi samozavesti, ki so jo dobili takoj po doseženem zadetku, so le to. Tako zelo hiter, kot so jo dobili načine, tudi tako zelo hitro izgubili. Zdaj pa morajo proti čvrsti obrambi, dobro postavljeni samozavestni obrambi, Celjani napadati ta blok Krškega, ki se zaenkrat zelo, zelo dobro brani. Sedaj, po 90 minutah, v primeru, da ne bo zmagovalca, sledijo 11 metrovke, ki pa so loterija. Da sicer izkušnje, kakovost in kvaliteta apsolutno na strani Celja, ampak pri 11 metrov, kak se nikoli ne ve.
ko so natančni, vsi pa potem v tisti zaključni fazi zadnjemu izvajalcu spodrsne ali karkoli, glede na igralno površino, jasno. Je bi bilo prav nobeno presenečenje. Danes že kar nekaj tekem, ki so se spremenile oziroma odločile na koncu po streljanju 11 metrov. 11 metrov, kak je danes denimo napredovala Gorica proti Vipavi, pa Olimpija proti Grosuplju oziroma Brinjo. Tako da tudi dva favorita še lepo 11 metrov, kak to napredovanje. Sicer pa Ilirija danes izločila Belo krajino s 3 proti 1 v gosteh. Primorje je ugnalo Tolmin z 2 proti nič, Rudar Velenje pa je bil boljši od ekipe Zreče z 2 proti nič. Ob 17. danes na sporedu še obračun med Polano in Nafto in ob 18. obračun med NK Ljubljano in pa Radomljami. Potem pa je, kar se tiče tega drugega kroga, le ta zaključen. Potem pa do konec teh občinskih tekem. Lahko vsak nasprotnik dobi vsakega v naslednjem krogu. Namor se je že v torek uvrstilo kar nekaj ekip. Drugim so si tretji krog zagotovili Dobrovnik, ki je obral turnišče, pa Interblok je bil boljši od Trebnja, Fužinar. Odranci, Rogaška, Središče, sredi so celo presenetljivo gnali Bistrico, Koper je bil boljši od Komna i Tabor Sežana od Izole. Vodilna ekipa tretje lige, Drava je izgubila proti Hajdini, presenetljivo Domžale so bile boljše od Doba. Kaj mi tem poskus za Celjane, strelo daleč, zanesljivo žogo lovi Vitke Goričar. Maribor je z 9 proti nič, zaenkrat je to najviše zmaga, v tem drugem krogu bil boljši od Kurovskega Dola. Zavrč je ugnal Apače Roho, ekipa je tudi še napredovala. Pa še Rudar Trbovlje. Celjani sicer danes še ne začenjajo svojo pot v slovenskem pokalu. Seveda Celjani so igrali v Evropi. Celje, Domžale, Maribor in Olimpija so ekipe, ki so začele tekmovanje v pokalu še v drugem krogu za voljo nastopov v Evropi. Za preostale ekipe so tekme odigrale že v prvem krogu. Krško že v predkrogu, Krško je bilo v predkrogu boljše od Laškega s 3 proti nič. Tisti tekmi strelci Nik Stanič, Anis Miskić in pa Žiga Ribič. Drugi tekmi pa je bilo Krško samo z 1 nič boljše od Šampiona. Strelec je njega zadetko 52. minuti Benjamin Dalipi. Celjani še naprej stiskajo obroč okoli kazenskega prostora Krškega. Zaenkrat bomo rekli precej neuspešno. Denis Popovič med tem v kazenski prostor, pa žoga na levi strani, to je Koderman. Bajde. Bajde s predložkom, to je bila dokaj slaba podaja. Se je Bajde to vrščas tudi ponesrečila. Celjani morajo začeti znova. Zaenkrat se Krško zelo, zelo disciplinirano brani. Trenutek nepazljivosti jih je pripeljal do prejetega zadetka. Enako velja potem tudi na drugi strani. Trenutek nepazljivosti vratarja. Celjanu na sredini igrišča. Vložno za kontro, lete je zaenkrat dokaj osamljen Nik Stanič. Vse dobro v obrambi Denis Popovič, ki se je vrnil in nekako lahko rečemo tudi popravil svojo napako. Suhod za Krško. Prekinitve zagotovo še nekaj. Kar morajo biti pazljivi, aktualni
vodilni možje prve slovenske nogometne lige. Iz kota bo izvajal, oziroma kot bo izvajal Žiga Jurečič. Pred vrata Celjani so se obranili. Krško mora biti seveda pazljivo, kajti nekaj izgubljena žoga. Lahko zelo, zelo boleča priložnost za kontro. Sedaj je Celjanov, tu je Bizjak. Lepo se odpira Bajde, slaba podaja Bizjaka, ki je iskal kontra. Proti napad Celja je bil ustavljen. To je priložnost. Žoga je šla proti Bajdetu, ki pa ni uspel tole podaje pretvoriti v zadetek. Kljub neverjetno močni zasedbi, ki je danes na zelenici pri Celju, bi rekel, da je klub v tem trenutku še močnejša. Tam so Matko Obradović, Tamar Svetlin, Žan Karničnik, Lukas Mačak, Edmilson, Julien Lamy, Mark Zabukovnik, Nino Milič in pa Damjan Vuklišević. Kar nekaj močnih adutov, Damir Krznar še ima na klopi, medtem napad preko Bizjaka za Celje. Je Bizjak zaustavljen, seveda pa si Damir Krznar želi, da bi njegova ekipa tekmo čim hitreje spravila pod streho, da ne bi Celjani potrebovali trepetati vse do konca pred velikim derbijem, ki jih čaka proti Olimpiji na svojem domačem stadionu. Sta udarila torej Celje in pa Olimpija. Vrata, poskus podaje strani Podermana je bil preslab. Žoga je na koncu končala v avtu.
Celjano preko Popovića. Od Celju. Situacijah Celjani še niso bili kaj pridane varni, predložek pred brata, no to je vendarle David Zec do zaključnega udarca, ki pa je zletel prek vrat. Krško, nekajte pa koliko časa jim to lahko še uspeva. Šest dve za enkrat ustrelih proti vratom za Celjane. So bili za enkrat trikrat več v nevarnih napadih. Od pa Krško. Seveda vse le zelo previden. Lepo krucev prazen prostor proti Bizjaku. Bizjak pa nazaj, Kovtar. Popovič pa Zec. Zec proti Bajdetu. Ta je iskal Pruceva, Prucev, zanesljivo žogo lovi Vidgoričar. Pa zamislil nekoliko slabša izvedba Celjanov. In ostajamo pri ena proti ena. Kazanskega prostora igra se nadaljuje. Vse je dovolj hiter, da je sicer že držal v igrišču, a ne dovolj hiter, da bi Celjani držali v svojo posesti. Pa je vendarle 2 proti 1 v 34 minuti zadetek za Celjane. Najim je vendarle uspelo razbiti oziroma prebiti obrambo Krškega. Praktično na najboljši možen način, jasno. Recept za takšne obrambe so streli odaleč. Gregor Bajde drugič na današnjem obračunu med strelci. In Celjani na krilih Bajdeta do novega, že drugega vodstva na današnjem obračunu.
Mislim, da je tekla še 34. minuta, ko je Gregor Bajde dosegel zadetek za vodstvo Celja z 2-1. Zelo razpoložen, očitno Bajde na temle današnjem obračunu. Zaenkrat v tej sezoni Bajde pri enem zadetku. Na osmih odigranih tekmah. Edini gol je Bajde zabil na zadnji prvenstveni tekmi proti Domžalam. Sta takrat zadela pred njim še Damjan Vuklinšević za 1-0. Izenačil potem Filip Stuparević, Denis Popović je iz 11 metrov dosegel gol za 2-1. Gregor Bajde pa je povišal na 3-1 in postavil tudi končni rezultat v takrat 89. minuti. Seveda zagotovo Celju veliko lažje. Kodarman. Lepo je tole odigral Kodarman skupaj s Popovićem. Se ne uspe ustaviti tele podaje svojega kapetana. Še Celje v napadu. Prucev, ampak Celjani še naprej žogo v svoji posesti. Kodarman. Naprej je Vid Kodarman, vrača žogo nazaj Bizjaku. Bizjak pa z napako. Priložnost za Celjane, napačno podaja Bizjaka. Na pravo mesto obramba Krškega. Celjani tokrat v obrambi veliko bolj zanesljivi in prepričljivi. Pa v četrti minuti jasno Popović. Celjani bodo poizkušali še v zaključku tega prvega polčasa priti do vsaj dveh zadetkov prednosti. Thank you.
Zanesljivo Meto Kjurhar. Celju, Popovic spet izvajalec, podaja na bližnjo praktico, priložno za Celjane, ni zadetka, Vidgoričar z obrambo. Tole je bilo spet zelo dobro odigrano strani Celjanov. Koncu pa na srce Vidgoričar dobro posredoval, imel pa tudi kar precej sreče. 41. minute, torej nova lepa zapravljena priložnost za Celjane. Super obramba domačega vratarja. Čakovano, veliko dela seveda za vratarja Krškega. Zaenkrat le tega večini upravlja dobro. Celjano, 43. minuta se je tem pričela. Vsaj tako izgleda mirno pripeljali do konca. Lahko bi ga še veliko bolj mirno pripeljali, ampak Krško, kot smo lahko videli, je. Predstavljajo gostom kar precejšen zalogaj, vse v temle prvom polčasu. Proti takšnemu nasprotniku je seveda vselej zelo neugodno igrati. Krško v tem primeru nima niti približno kaj za izgubiti. Popovič. Dve minuti do konca, Denis Popovič poda v sredino proti Bajdetu. Koderman. Popovič spet dvojna podaja s Kodermanom, ta bo poslal predložek pred vrata. Ni šlo, je pa tole kot za Celjane. Zapored nevarni, pa podal iz kota Popovič, tokrat na nadaljenejšo vratnico, ni se išlo. Napad Celjanov, uspešen, Krško se je obranilo, priložno se ne morda zaproti napad domačih. Žoga nazaj,
Stavili so vse skupaj domači, morda bi bilo bolje, če bi pogledali se bolj resno v napad. Na to, da je bila obramba Celja kar precej razrečena. Prucev, krasen sprejem Prucev, no, potem pa odlično posredovanje tudi domači v obrambi. Zadnje sekunde tega le prvega polčasa, ki je bil zelo aktiven, videli smo tri zadetke, pa vse še nekaj kar lepih, zanimivih priložnosti. Na koncu pa Celjani, torej tisti, ki odhajajo na odmor. Po prvem polčasu drugega kroga pokala Pivovarne Union z minimalno prednostjo in sicer z rezultatom 2-1. Strelec edini za Celjane, Gregor Bajde, v drugim pa 34. minuti edini gol, v četrti minuti takrat za izenačenje pa je za Krško zabil Žiga Ribič. Toliko za enkrat, znova se vidimo in slišimo, ko bo vse nared za pričetek drugega polčasa.
Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli znova nazaj v naši družbi. Sliko smo še naprej na stadionu Matije Gubca v Krškem, kjer je pred nami na sporedu še drugi polčas tekme drugega kroga v slovenskem pokalu pivovarne Union. Po prvem polčasu pa na obračunu pod okriljem MNZ Celje. Ekipa iz Celja, torej Celjani, vodijo proti Krškemu z 2-1. Dober, gledljiv, zanimiv prvi polčas smo spremljali. Celjani so zelo hitro povedli, že v drugi minuti po predložku podaj z leve strani gol Bajdeta, potem pa ekspresno izenačenje Krškega v četrti minuti, takoj na začetku četrte minute podaja proti Žigi Ribiču, ta je dobro pravi z dvema branilcema Celja, streljajo tam iz nekje 18, 19, 20 metrov, malenkost z desne, presenetil brščas metoda Jurharja, vse glede na njegovo reakcijo. Jurharju je tudi, se mi zdi, da v ključnem trenutku malce spodrsnilo, a tole med tem priložno za Celjane vratnica. Denis Popovič je v 20 sekundi drugega polčasa zadev vratnico, priložnost torej takoj na začetku drugega polčasa za Celjane.
Jurharju je torej spodrsnilo in Krško je prišlo do ekspresnega izenačenja 1-1. Potem Celjani, tisti, ki so imeli pobudo in prevlado na igrišču, 34. minuti pa potem strelo daleč Bajdeta in vodstvo Celja z 2-1 v 41. minuti, potem še po podaji iz kota lepa akcija Celja, se je na koncu izkazal vratar Krškega Vid Goričar in Celjani so na odmor odšli s prednostjo 2-1. Začetek torej Celjanov, ki se brzčas ne bodo ustavljali. V primeru, da bo ostalo pri tem rezultatu, bo potem najbrž odreagiral tudi Damir Krznar. Ne bo ničesar želel tvegati in še dodatno okrepil oziroma zaostril svojo konkurenco v igri. Poskušal tole tekmo čim hitreje varno pripeljati do konca, brez menjav, če se ne moti, med polčasom na obeh straneh. Roko na srce, niti pri Krškemu, niti pri Celju, nekih pravih razlogov za zamenjavo, niti ni, kajti Celjani so dobro odigrali prvi polčas, nekaj napakami v obrambi, ampak seveda nasprotnik napade dvakrat, trikrat na polčas. Je teh napak ponavadi veliko, veliko več. Na drugi strani pa roko na srce je domača ekipa v prvem polčasu od prvega do zadnjega pustila srce na igrišču. Mislim, da je Krško prvi polčas odigral na svojem maksimumu. Da bi veliko, oziroma da bi težko odigrali bolje prvi polčas. Osnovni cilj v prvem polčasu je bil bržčas to, da ostane v igri. In to jim je tudi uspelo. Torej obe enajsterici, Krško, Vid Goričar, Nik Stanič, Klaudijo Lokar, Jakob Zbašnik, Tadej Petančič, Tomaš Zakrajšek, Luka Lazanski, Žiga Jurečič, Žiga Ribič. Abdul Hak Ellington ter Benjamin Dalipi pri Celju, Metod Jurhar v vratih, potem pa David Zec, Nejc Ajhmajer, Kleman Nemanič, Egor Prucev, Marko Aleksandru Dulca, Lovro Bizjak, Nino Koutar, Denis Popovič, Vid Koderman ter Gregor Bajde, strelec obeh zadetkov. V tem današnjem obračunu jasno za grofe iz Celja. Celjani ne samo, da so glavni kandidat glede na tukaj skromno formo Olimpije, glede na vse težave, ki jih imajo v Mariboru, kljub novemu trenerju, sicer v zadnjem obdobju Štajerce v nekoliko boljši formi, pa vseeno je razlika oziroma prednost Celja lepa na lestvici. Celjani, poleg tega, da so prvi favoriti v prvenstvu, jasno spadajo med glavne favorite tudi v pokalu, ker vsaj zaenkrat do večjih presenečenj vendarle še ni prišlo, vsaj kar se tiče teh najboljših ekip. Maribor je napredoval v torek, enako velja tudi za Koper in Domžale. Danes pa je napredovala še ljubljanska Olimpija. David Zec med tem v akciji, podaja na desno, premočna. Ja, zanimivo bo spremljati tale drugi polčas, da je bodo pri Krškem tvegali več. Niti Krško jasno v takšni tekmi nima niti malo za izgubiti. In niti ni važno, ali izgubijo z 3-4-1, ali pa z 2-1, jasno seveda vemo. Ena tekma. Niti prinese ali napredovanje ali pa izpad.
pa nekaj, ne, kar Krškemu danes niti malo ne moremo očitati. Absolutno borba za vsako žogo. Celjani zagotovo z mislimi že pri naslednji tekmi, torej že omenjenem derbiju z Ljubljansko Olimpijo na stadionu Zdežele. Zagotovo bom to imel v mislih temle drugem polčasu pri menjavah, ki bodo zagotovo že kaj kmalo prišle strani Damirja Krznarja. Že narečeno na klopi pri Celju danes Matko Bradovič, ki je nedolgo nazaj postal Novič očka. Tole med tem priložno za Celje Denis Popovič. Iz igre z roko pravi glavni sodnik Anže Šepec, dobro v bloku Krčani. Rej Matko Bradovič, Tamar Svetlin, Žan Karničnik, Lukas Mačak, Edmilson, Julien Lamy, Mark Zabukovnik, Nino Milič in pa Damjan Vuklišević, Metenko na klopi pri Krškem, Miha Drnovšek, Leon Vajc, Sergej Čičić, Vladimir Perić, Jernej Belinc in pa Dimon Regvar. Priložno za Celjane, Prucev, nesebična podaja, pa spet blok Krškega. Dokler Krčani danes ne rečejo, da je konec, ni konec. Vselej Krško v bloku, če se le da. In tudi v tem primeru je bil blok tisti, ki je preprečil bržčas tretji gol Celja. Poškodba je zadnja v tem trenutku, kar bi si želel Damir Krznar. Žave za Gregorja Bajdeta. Prvi rumeni karton danes, prejemnik le tega sedmica pri domačih, Benjamin Dalipi. Igre Celja na desno, neuspešno, Krško spet odlično. Petršek potem nad Petančičem.
Met iz avta za Celje. Opet je žal sliko, upamo, da se bo vse skupaj uredilo. Za Celjane manjka tista zadnja podaja po večini danes pri Celjanih, ter jasno Grofi igra zelo lepo, kolikor se pač le da na tem terenu, glede na tudi nasprotnika, jasno manjka pa tista zadnja podaja, ki bi Celju prinesla vendarle vsaj takole na pogled nekoliko lažji zadetek. Celo nazaj proti Jurharju. Še vedno čakamo na prve menjave. Popovič, Kouter, še enkrat kapetan Celja. Prucev je pa vsem sam, preveč prostora ima Igor Prucev. Žoga na desno. Eichmajer uspel preigrati branilca Krškega. Žoga pa znova nazaj v zadnji vrsti Celja. Prucev še enkrat. Hoderman. Prucev. Ko se vključuje v samo kreacijo Igor Prucev. Denisu Popoviču na trenutke morda celo nogometaš z največ časa žogo v svoji posesti. Popovič je predolgo čas čakal s podajo. Naposled žogo tudi izgubi. Ampak poglejte, ne, Krško se brani praktično z vsemi razpoložljivimi močmi. Morda eden v zeleno-belem dresu, ki je nekoliko višje proti trem branilcem Celja, je seveda v takšnih situacijah ne mogoče izpeljati kakšen protinapad ali kaj podobnega. Tole sedaj napaka Krškega, Bajde ima priložno za hat-trik in to mu je tudi uspelo. Gregor Bajde, hat-trik, 61. minuta, sicer mu je tule malce pomagala tudi obramba Krškega. Ne glede na to, pa Celjani vodijo s 3-1. Ne bomo sicer rekli, da je tale tekma odločena, ampak Celjani so na zelo dobri poti, da se uvrstijo v tretji krog slovenskega pokala. Zagotovo so si pri Celju želeli oziroma pričakovali malce manj težav, kot jih imajo. Ampak vendarle v 61. minuti Grof je do prednosti z 2 zadetkoma. Za Krško. Ja.
poskus, ki je naposled izletel mimo vrat. Celjani njihovega vidika se sedaj v tem trenutku jasno ne smejo ustavljati. Hitro se lahko zgodi kaj nepričakovanega, neželenega. Sedaj žoga spet na desno, Eichmajer, spet netočna podaja kot Celju. Sledijo prve menjave, oziroma prva menjava takoj iz igre številko 8. Žiga Jurečič, na mesto njega na igrišče številko 2 Timon Regvar. Skuša Bonacijo osvežiti svojo ekipo Slaviša Dvorančič. Sveža moč je vselej zelo dobro došla, sploh za ekipo, ki lovi za ostanek. Spet zanesljivo. Tudi Damir Krznar. Celo tri menjave pri Celjanih, na igrišče bo sta vstopila vse zaenkrat Edmilson, številko 30 in pa 88 Tamar Svetlin. Pripravlja tam tudi Mark Zabukovnik, Nino Kovtar ima težave, očitno bo Kovtar zapustil zelenico. Kovtar kot prvi danes zaključuje s tekmo. Ja, tudi strelec vseh treh golov pri Celju, Gregor Bajde. Gregor Bajde je danes izmed vseh pri Celju deloval še najbolj prepričljivo, jasno dosegel tri gole. On se bršel tudi junak tegale obračuna, tako da se bo najbrž pridobil zaupanje strani Damirja Krznarja. Že na naslednji tekmi Denis Popovič pa tudi še iz igre kapetan Celja. Dobro čas že na naslednji tekmi Vnovič zraven.
in kvalitetne nogometaše je poslal iz igre. Damir Krznar in te tri nadomestil iz prav tako tremi izredno kakovostnimi kvalitetnimi posamezniki. Karton sedaj je tudi pri Celjanih. Mislim, da ga je prejel Mark Zabukovnik. Tako je. Da je vstopil na igrišče, pa že poromenel. Za Celjane. Spet brez zaključnega udarca proti vratom nasprotnika. Krško se je obranilo in žogo je zbilo v avt. Eichmajer, spet preslab predložek Eichmajerja. Oba bočna branilca danes, vse kar se tiče tih ofenzivnih nalog, le te nista opravila, tako kot si je od njih obrščo želel Damir Krznar. Eichmajer na desni strani kot Koderman na levi. Izkus so daleč, tole je bilo nevarno. Na koncu brani Goričar, poizkušal je Kleman Nemanič. Se je preveril, kako zelo zbran je med vratnicama vratar Krškega. Pa se je ni dal motiti. Udarec iz kota za Celje. Dobra polovica drugega polčasa je tudi že za nami. Slaba podaja, tokrat seveda, ko ni več Denisa Popoviča na igrišču, mora jasno za prekinitve pri Celju skrbeti nekdo drug. Bizjak pregrava, a se je znašel Lovro Bizjak v prepovedanem položaju.
Ja, vidimo, da Celjani niso več tako zelo aktivni v fazi napada, vse kar se tiče same želje po zadetku. Jasno, seveda, te potrebe v tem trenutku niti ni. Skušali bodo že čim dlje. Ker časa se bo pač le dalo držati v svoji posesti in če se bo ponudila priložnost, kot mora biti sedaj doseči golo številka 4, ki pa bi bržčas dokončno odločil tole tekmo. Svetline poizkušal najti Kodermana. Medtem je za vstopno igrišče pripravljen številko 20 pri Celju Lukas Mačak. Svetlin, Bizjak, dobra zamisel, slabša izvedba, želel je Bizjak tole prepustiti žogo Prucevu. Med Bizjakom in Prucevom pa seveda branilec Krškega. Sedaj premoč za Celjane, 5-4 napad Celja. Priložnost, strel proti vratom strani Nejca Eichmajerja. Na koncu celo brez kota, zdelo se mi je, kot da se je tule Vidgo Richard utaknil žoge, golov udarec za domačega vratarja in pa že prej napovedana menjava. Egor Prucev iz igre, namesto njega torej je Lukas Mačak, četrta menjava pri Celju, še eno ima na voljo Damir Krznar. Medtem ko bo Slaviša Dvorančič sedaj na zelenico poslal številko 6. Sergeja Čičiča in pa številko 19 Miho Drnovška. Pa tudi 13, številko 13 bo na igrišče vstopil Leon Bajc. Počakali na te tri menjave pri Krškem. Malo časa je še ostalo do konca tega le obračuna. Trenutno v teku začetek 79. minute.
pa se da vendarle te tri že kar nekaj časa nazaj napovedane menjave pri gosti, pri domačih. Igre številko 9 Žiga Ribič, številko 7 Benjamin Dalipi. Zelenico torej Sergej Čičič, Leon Bajc in Miha Drnovšek, ki igrišče pa zapušča še številko 20 Luka Lazanski. Po levi strani predložek pred vrata, celo neposreden strel proti vratom, kdo bi vedel. Na koncu je žoga končala v golavtu za Metoda Jurharja. Krško v obrambi zadnjih 10 minut. Se je med tem pričelo. Pričakovano po teh menjavah so Celjani umirili svoj ritem, svoje napade. Že je tole prednost in to je v tem trenutku seveda tudi najbolj pomembno gledano z vidika Celja. Krško se bo torej v drugem krogu slovenskega pokala vendarle moralo posloviti. Dosegli so glede na žreb svoj maksimum, bili boljši kot lani. Lani so izpadli v prvem krogu proti šampionu doma po 11 metrokah. Letos so jim vrnili za ta poraz iz lanske sezone. Celjani v drugem krogu, oziroma pravzaprav začeli se skupaj že v prvem, premagali Laško z 9-0, potem v Dravini v drugem krogu spet proti nič. Šestnajstini finala. Celje je ugnalo Muro. Z 2-1. Skupaj finala pa so Celjani premagali še Vidam. Četrt finalu pa klonili proti ljubljanski Olimpiji, ne sicer po rednem delu, a šele po streljanju oziroma izvajanju 11 metrov, ki je bila Olimpija boljša. Olimpija, ki je naposled tudi osvojila naslov v tem tekmovanju. Ta serija 11 metrov med Olimpijo in Celjem lani je bila kar ekstremno zanimiva, pa se na koncu ni končala po željah Grofov iz Celja. Delno priložno zamaščevanje bodo Celjani imeli že v nedeljo. Jih ob 15. uri čaka derbi na areni z dežele proti ljubljanski Olimpiji. Še ena menjava pri Celju, zadnja Lami vstopa na igrišče in sicer na mesto Lovra Bizjaka. V
Ja bom rekel, da vsaj prvih do tretjega zadetka Celja, veliko težja tekma za grofe, kot so si bržčas domači mislili. Po tretjem zadetku dalje pa so Celjani tole na svojo rutino, nekako na svoje izkušnje uspeli mirno pripeljati do konca, sedaj že dobrih 20 minut držijo tole prednost in jo bodo bržčas uspeli zadržati vse do konca tega le današnjega obračuna. Še ena menjava, mislim, da sicer pri gostih. Na igrišče bo vstopil igralec številko 15, Vladimir Perić, še zadnja menjava tudi Slaviše Dvorančiča. Iz igre pa odhaja številko 14, Jakob Zbašnik. Ne moremo reči, da so Celjani tole tekmo dobili s pomoči, niti približno ne. Ampak na koncu vemo, ne, šteje zmaga in je to zdaj zaenkrat kot nejasno, kam bo ta zmaga romala oziroma kdo bo napredoval v tretji krok oziroma 16. Finala slovenskega pokala. Tam v tretjem krogu pa je veliko odvisno tudi od samega žreba. Če ima ekipa sreča pri žrebu, potem sploh jasno tako zelo močna ekipa kot je Celje. Sprotniki so številni klubi, ki ne igra niti v drugi slovenski nogometni ligi. Z tega vidika ima v nekem lahkem nasprotniku Celje jasno in široko odprta vrata. V naslednji krok enako seveda velja tudi za ostale. Je pa izključeno seveda, da bi se Celjani morebiti lahko pomerili tudi s kakšnim izmed prvoligašev, kar pa bi za Celjane seveda že predstavljalo nekoliko težje oviro, seveda zakaj bi se pomerili proti močnejšemu klubu oziroma nasprotniku, pa to morda v tej fazi tekmovanja niti še ni potrebno seveda. Je pa kot že rečeno odvisno od žreba. Obsajt brez zadetka. Čudili so se pri Celju, tele so miške odločitvi. Nekorkoli že igra se, nekaj me že nadaljuje. Goričarja, ki je danes naredil, kar je lahko. Zabeležil kar nekaj obramb. Na koncu vseeno prejel tri zadetke. Gledamo statistiko, v tem trenutku je ta res premočno na strani Celja, v tem na drugem polčasu so redko Krčani sploh prišli v to napadalno tretjino, recimo, oziroma v obramno tretjino Celja, kakorkoli že želite, 19-4 je zaenkrat o strelih proti vratom, če so teli moji podatki, pravilni 8-3 streli v okvir gola, jasno vse oprit Celja, 7-1 v kotih za Celje. Recimo, kar se tiče teh res nekoliko nevarnejših napadov, oziroma ko je nasprotnik imel žogo v bližini kazenskega prostora. V situacijah so se Celjani danes našli že preko 100-krat.
petkrat, če smo povsem natančni, no, Krčani šele sedaj 28-tič. Krško poizkuša sedaj doseči vse še drugi gol. Skupaj na koncu vendarle izgledalo vse malce lepše. Prav izgubiti s 3-1 vendarle ni, ne vem, kako zelo slab rezultat, seveda sploh proti Celju, ne. Tako je, mi smo tema dvema ekipama kar velik prepad. Celotna velika večina prve lige, celotna druga liga in jasno tretja liga, v kateri Krško tudi nastopa tretje mesto. Trenutno zasedajo Krčani v le tej tretji ligi. Zelo težko, veliko dela čaka Krško v zaključku jesenskega dela in pa potem jasno seveda skozi celoten spomladanski del, če se bodo želeli ekspresno vrniti nazaj med drugo ligaše. Predložek pred vrata, strel na koncu mimo vrat, zaključil je, mislim, da Edmilson. Ta minuta se je med tem že pričela, torej sodniški podaljšek že v teku, morda priložno za četrti gol Celja in 11 metrovka za Celjane. Tale akcija je obetala in na koncu Celjanom prinesla 11 metrovko v sodniškem podaljšku, torej priložno za četrti gol Celja. Zburjajo se sedaj domačini, tole mislim, da niti malo ni potrebno. Pa bo David Zec, tisti, ki bo prevzel odgovornost pri Celju. Zdaj še celo rdeči karton. Glede na to, da je tekma odločena. Mislim, da je tole povsem nepotrebno, mislim, da ga je očitno prejel nekdo izmed domačih na klopi. Da, trener, morda kdo izmed rezervistov, smo videli kakorkoli že. Da bo seveda šlo v zapisnik. Mogoče glede na minuto, v kateri se je to zgodilo, dokaj nepomembno. David Zec pa torej tisti, ki prevzema odgovornost in bo poizkušal zabiti četrti gol. Reža nasprotnika in dokončno potrditi tole zmago za Celjane. Dolga prekinitev, precej očakanja. David Zec ali Vid Goričar v 93. minuti. David Zec zanesljiv in Celjani vodijo 4-1. Tudi David Zec, drugi šele pri Celju, pravzaprav glede na rezultat se je šele opisal med strelce. David Zec jasno vse tri zadetke, prve tri na temle današnjem obračunu je dosegal Gregor Bajde. Gre David Zec pa je tule suvereno zanesljivo in učinkovito izvedel tole 11 metrov, ko Goričar je poslal eno stran, žogo v drugo in če je kdo dvomil, mislim, da sedaj dvomov ni več. Celjani napredujejo v naslednji krog, torej v 16. finale slovenskega pokala, kar se je
strani vodilne ekipe prve slovenske nogometne lige tudi pričakovalo. Krško pa je danes, bomo rekli, drago prodalo svojo kožo, borili so se vse do konca, na koncu pa bili prekratki in doživeli poraz 4-1. Gregor Bajde, druga minuta, čez dve minuti oziroma dokaj hitro, samo minuto po prejetem golu, že izenačenje Krškega, Žiga Ribič je zadel. Kaj težav za Celjane, 34 minuti, potem vendarle Gregor Bajde 2-1, v 61 je Bajde dosegel hat-trik, v 93 minuti pa je iz 11 metrov končni rezultat Celje 4, Krško 1 postavil iz 11 metrov David Zec. Krško se torej v drugem krogu pokala Pivovarne Union poslavlja od tega tekmovanja in se bo sedaj lahko osredotočil zgolj in samo še na svoje udejstvovanje v tretji slovenski nogometni ligi, medtem ko bodo Celjani jasno poleg dejstva, da bodo poskušali braniti prvo mesto, ki ga zaenkrat zasedajo v prvi ligi, prvi slovenski nogometni ligi, jasno poskušali čim dlje priti, morda celo do konca tudi v pokalo Pivovarne Union, kjer jih sedaj čaka nov nasprotnik, ampak vsaj zaenkrat leta še ni znan. Leta bo znan, ko bo opravljen žreb med 32 ekipami, ki bodo nastopile v 16. finala. Na koncu torej Krško Celje 1-4. Hvala za vašo pozornost, lepo zdrav in nasvidenje pa do prihodnič.